Zdaj, načrt je sicer bil, da mogoče najprej še malo reflektiramo na film, ampak glede na to, da časa ne bomo imeli ogromno, bom jaz začela v bistvu kar s prvim vprašanjem in sem prepričana, da se bomo tudi še nekako navezvali. Prvo vprašanje gre, Blaž, vam. Ukvarjate se z novinarstvom, slišali smo, da nekako zgodba o samem okolju, o podnebnih spremembah ni povedana na prav način. O čem govorimo, oziroma kaj so vprašanja, ki bi se jih morali zastavljati? Ja. Ma na omi prav. Ne, mislim, jaz mislim, da je zgodba o podnebnih spremembah v bistvu danes res, še vedno srečam ljudi, ki rečejo, joj, ne vem tole, kaj pa vem, no. In mislim, da danes v bistvu res, če začnem nazaj, no, spomnim se recimo leta 2004, ko sem začel z resnim novinarstvom, sem bral, takrat je bila še angliška izdaja, ameriška izdaja National Geographic in je imela ta na naslovnici zgodbo The End of Oil, ne. In me je pretresel, ker so bili pač tam izračuni, kaj bi se zgodil, če bi nehali uporabljati fosilna goriva in umrl bi takoj v prvem mesecu 200 tisoč ljudi, v naslednje pol leta 16 milijonov, potem bi pa, ne vem, pol sveta v bistvu propadli, ne. In v bistvu, takrat, ko smo se lotevali te zgodbe, smo se lotevali z ekonomistom in z nekom iz Petrola, ne. Takrat je bil to ekonomski problem, ne. In takrat so recimo uredniki bili blazno skeptični do tega, da bi se pokrivali te stvari, v bistvu je veljal karkoli v zvezi s podnebnimi spremembami, je bilo tako, kot da bi danes probal mainstream medijih, ne vem, predstaviti. Sploh si ne znam predstavljati, no, to je bilo tako res, ko si prišel s tem, je bilo tako, skoraj si bil že na tem, da bi rekli, da mogoče pa ti nisi za novinarja, ker pač to je pa ja, kar neki, ne. Tako da jaz mislim, da danes, kar se medijev tiče, je to res hiperinflacija poročanja tega, tako da so vsi ljudje seznanjeni. Kar se tiče pa efekta, pa mislim, da je hotela Naomi Klein povedati, da še vedno ne razumemo v bistvu, zakaj gre, a ne. Še vedno ne razumemo, da v bistvu ta igra, ki se danes dogaja, ne, da imaš ti v bistvu podnebno konferenco, pa je Putin, pa Erdogan, pa Obama izkoristil za to, da pred tistim uradnim logotipom drug drugemu sporočajo, kaj si mislijo o drugo drugemu, to je pač deprimirajoče, no, tako. Ne vem, če sem odgovoril na to vprašanje. Se bomo še vrnili tako ali drugače nanj. Zdaj, dejstvo je, da se srečujemo tukaj v trenutku, ko se dogaja podnebna konferenca v Parizu. Nekako dejstvo, da gre za globalne spremembe, je pripeljalo do tega, da se to naslavlja globalno, tudi prek Združenih narodov. Pa bi me zanimal, dr. Zlatko Šabič, ne, marsikdo, tudi moj kolega Ervin Hladnik Milharčič pravi, da Združeni narodi prevzamejo probleme, ki se jih ne da rešiti, zato da jih potem vedno imajo tam. Je to res tudi recimo pri podnebnih spremembah oziroma kaj lahko Združeni narodi tukaj naredijo, sploh glede na to, da potem slišimo, ne, da, oziroma konc koncev, da marsikatera država je pa sama veliko bolj proaktivna kot v bistvu to, kar se nekako dogaja ali pa kar se strinjajo politični voditelji na tej globalni ravni. Najprej hvala za povabilo, pa lahko me tikaš. Torej, jaz moram, odgovoril bom na vprašanje, ampak bom nekako uvedel to, ta odgovor z tem, kar smo videli. Namreč odgovor, kar se tiče Združenih narodov, bo vsem bolj optimističen od tega zelo depresivnega filma, moram reči. Je pa res tisto, kar me je pri tem filmu zmotilo, če ste bili pozorni, mi praktično tukaj nismo videli enega parlamentarca, enega državnika, razen pač v nekem kontekstu, tako malo čudnem tam Obamo, nobenega iz Wall Streeta, ljudi, ki imajo moč. Torej ljudi, ki, pa če se ostavimo samo pri parlamentarcih, ljudi, ki ne bi predstavljali, ne, ljudi, torej tiste, ki so v težavah, ki ne bi predstavljali njihov interes. Ne. Mi teh nismo videli.
In jaz mislim, da je to eno pomembno sporočilo, morda nenadejano ali pa nepričakovano, ki bi ga lahko povlekali iz tega filma, da je očitno s to demokracijo nekaj hudo narobe, če parlamentarci sami po sebi niso zaželjeni kot sogovorniki, ko gre za probleme, ki se v bistvu tičejo tudi njih, ker so odgovorni svojim voljivcem. Zdaj, kaj ima to veze z Združenimi narodi? Zaradi tega, ker seveda tam sedijo, tako kot si rekla, tam sedijo seveda državniki, tam sedijo ljudi, ki so bili izvoljeni od ljudi. Moram reči, da se mi ne zdi, da je, kar je rekel Ervin Hladnik, ne, jaz bi rekel, da ravno zaradi tega je bilo to, so bili strani Združeni narodi, zato da se ukvarja s temi problemi. Jaz ne bi rekel, da se problemi mečejo na njih. Samo razlog, zakaj so bili ustanovljeni, je bil to. Da so neuspešni, da so problemi nerešljivi, bi spet rekel, da ne. Če pogledate samo milenijske cilje in oceno milenijskih ciljev, revščina, lakota, dostop do šolstva, večina stvari je bila kar znižena, od 40 do 50%, ne, glede na to, kar smo imeli. Skratka, ne vem, konc koncev, če pogledamo, ne, res da so drugačne okoliščine, ne, ampak ozon. Ne, ozonska luknja, sedaj specifična zgodba, ampak vendarle, ne moremo reči, da smo bili tam brez uspehov. Skratka, hočem povedati, so, ne, zagotovo tukaj imamo določene uspehe, ne moremo reči, da Združeni narodi tukaj ne igrajo svoje vloge in ko gre za okoljski diskurs, je treba tudi povedati, ne, da igrajo torej neko kontinuirano vlogo, razavedanje o okoljskih spremembah leta 1972 je popolnoma drugo, kot je danes. Skratka, ne, mi se danes veliko več o tem pogovarjamo in to zagovorništvo ima neko svojo težo in jaz se pravim, se lahko, mi lahko potem še naprej o tem govorimo seveda, ne, mi se lahko zdaj pogovarjamo o mejah, pa do kam se to pride oziroma koliko je velika teža potem na konkretnih dejanjih, ampak če zdaj tukaj zaključim, ne, pa bomo mogoče pa še kaj rekli, vidi se nekaj drugega, ne? To pa je, da na mednarodni ravni uspehi so, veliko stvari je še treba narediti, ampak tisto, kar nam manjka, in to nam je v tej zgodbi manjka, je dejansko ta lokalna raven ljudi, kot sem rekel, ki so izvoljeni v, za to, da nekaj naredijo. Ideja, zgodba tega župana, ki je potem zgubil volitve, ne? Je na nek način simbolna, ampak bi mogla biti ta zgodba seveda univerzalna. Okay, pa bom šla potem, mislim tako, zdaj naši parlamentarci, pa naši politiki, ne, kljub temu odločajo marsičem. Vaša kolegica iz društva Fokus, Barbara Kvac, je pripravila v bistvu za novinarje eno, oziroma informacije, ki so dost zgovorne, se mi zdi. Slovenija še vedno namenja subvencije za premog in zemeljski plin. V letu 2013 je zato namenila 2,27% bruto domačega proizvoda. Po oceni Ministrstva za finance je pa v letu 2014 bilo za subvencije tekočim fosilnim gorivom v obliki raznih oprostitev trošarin namenjenih 70,3 milijona evra. Skratka, ne, še vedno zelo velik investiramo se zdi v fosilna goriva, za katera se že ve, da nekako škodujejo. Oziroma ne nekako, zelo konkretno. Hkrati so odprte možnosti, o katerih, ne, vaše društvo tudi govori, so naraven razvoj. Zakaj do tega preskoka oziroma spremembe govorice ne pride? Ne, zakaj se zdi, da ne, marsikdaj parlamentarci nimajo kaj zapovedati oziroma da mogoče tudi, ali pa ne, povejo tiste stvari, ki jih človek ne brat slišil? Hvala, dobro večer vsem skupaj. Če smo pred recimo ne vem 20 ali pa recimo še celo pred 10 leti nekako upali, da bomo s nekakšnimi lepotnimi popravki popravili sistem, ki je drastično napačno zastavljen, mislim, da zdaj si moramo pač priznati sami sebi, da več ne gre tiščati glave v pesek. Mislim, da Naomi je to zelo lepo naredila na svoji knjigi, v filmu, mogoče malo manj, ne pride toliko do izraza, stvar, ampak odprla je eno Pandorino skrinjico, ki jo tako okoljevrstveniki splošno, kot tudi klimatologi, želimo pač skriti nekje in tam držati čisto zaprto, zato ker je tako to strašljivo sporočilo. Kriv je gospodarski sistem, ki nam je malo pač ušel izvajati. Ne.
In zdaj popravljati ta gospodarski sistem s flikanjem, kot so, ne vem, odprava subvencij ali pa zelena energija in tako naprej, je sicer bi bilo možno, če bi imeli še vedno neko delujočo demokracijo, ne? Ampak v tem trenutku, ko je sistem prevzel vse skupaj in so multinacionalne korporacije v bistvu dobile bistveno večjo moč kot recimo Združeni narodi, ne? Si moramo priznati, da nam je ekonomski sistem ušel izvajati. Ne? In zato tudi prihajajo do teh neskladij, ne? Da sicer gremo v Pariz s polni lepih besed, ne? Ampak v bistvu pa za seboj, kot smo videli na demonstracijah v nedeljo, ne? Gospod Cerar vleče koš, v katerem so teši, fracking, avtoceste, skratka, cel kup stvari, ki nas padajo tja. Ne? En mogoč dost nazoren primer, zakaj gre narobe. Ne? Spomnimo se, pred nekaj meseci je prišlo na dan, da je Volkswagen pač goljufal pri testih. Ne? Okoljevarstveniki, vključno z menoj, ne, smo leta in leta delali na tem, da bi zagotovili, da avtomobilska industrija mora spoštovati neke predpise glede zmanjšanja izpustov. Ne. In če bi imeli sistem, kjer bi ta industrija igrala nek fair play, neko pošteno igro, bi verjetno to delovalo. Ampak tega ni več. In v tem trenutku je predpis o zmanjševanju izpustov nekoliko nesmislen, zato ker točno vemo, da avtomobilska industrija ima glavni cilj kovanje dobičkov, povečanje dodane vrednosti, skratka vse tiste mantre, ki nam jih kapitalizem že, ne vem, zadnjih 400 ali 200 let polaga na srce in s katerimi smo se naučili živeti, kot da so to fizične resnice, stvari, ki jih nikakor ne moremo spremeniti, ne pa v bistvu nek družbeni konstrukt. Zdaj, v filmu je bilo rečeno, ne, da se zdi, da ni razlik med vladajočimi oziroma predstavniki vlad in predstavniki podjetij fosilnih goriv. Zdaj, v Sloveniji, ne, smo se znajdeli v nenavadni situaciji. V času, ko ne, Guardian, recimo kot nek velik časopis, poziva k bojkotu in deinvesticijam, torej umiku investicij iz industrije fosilnih goriv, ko ne, Thomas Piketty pa še drugi ekonomisti pozivajo ne, k podobnim ukrepom, Slovensko ministrstvo za okolje pritrdi agenciji za okolje, ki je odobrilo to, da v bistvu bomo zgradili še malo večjo čistilno napravo za zemeljski plin v Petišovcih, ob nasprotovanju lokalne skupnosti temu, zaradi tega, ker ne, ste šli prebrati v bistvu, kar je napisal investitor, da gre za fracking, da gre za pridobivanje na bolj invaziven način zemeljskega plina, ob tem pa ministrstvo prav, da ne, narobe razumete, ne gre za to, niti ne gre za fracking, oziroma oni odločajo samo v čistilni napravi. Skratka, imamo ta sijajen, ne, nekako se mi zdi razkorak med tem, kaj se dejansko dogaja, kar vi vidite, kar ste izkusili, in potem tem, kar država pravi, da v resnici ne, se ne dogaja to, proti čemur se vi borite. Kako se obnašati v takih situacijah? Pa to zveni kot neki iz tretjega ne, sveta ali kakorkoli, če temu lahko tako rečemo, dogaja se nam pa pred vrati. Dobar večer vsem skupaj. Ja, res je. Ne. V bistvu, kot prvič bi se zahvalil e-forumu, ki praktično ustraja v tem boju, ki je dal zdaj praktično pritožbo in gre v bistvu v tem procesu naprej. Ne. Mi kot civilna iniciativa pač te možnosti, da bi vstopili v postopek, nismo imeli ne, in nismo član. Smo se pa skozi trudili in kaj osnovno, kaj smo mi želeli, ne, da bi v bistvu ti akterji, ki želijo tam počrpati to, da bi v bistvu vsaj priznali, kaj želijo narediti. Ne. Ker v bistvu oni ne priznajo. Ne. Mi smo bili pahnjeni v nek proces, kjer so nas praktično, lahko rečem, to nek, kot neka Kafkova zgodba, kot nek proces, kjer te mečajo od nekih vrat do nekih vrat in ti razlagajo, da ne. Na začetku je bilo jasno prikazano, kot da je fracking, ne. Potem so rekli, da ne, to ni fracking, to je samo stimulacija. Policija je stimulacija, ne, to ni stimulacija, to je stimulacija manjšega obsega, ne. V bistvu, to je neka igra, ki so se jo začeli igrati.
Zdaj, jaz v bistvu v tej lendavski zgodbi vidim, bom rekel, neko malo zgodbo od teh zgodb, ki smo jo videli, ne? Ampak za Slovenijo bom rekel enako veliko kot vse posod drugje. Ne? Kaj pa je, kaj bi jaz mogoče dal, kaj je neka, kaj jaz tu vidim kot glavno, je v bistvu pohlep. Tudi v vseh zgodbah vidim kot neko vodilo, je pohlep. Ne? Zdaj, okolje je v bistvu žrtve tega pohleda, ljudje so žrtve tega pohlepa. Ne? Ker v Lendavi v bistvu, kot veste, razlagajo, da so bile odkrite, da je bil odkrit nekonvencionalni plin, ne? To je v bistvu plin, na, bom rekel, ki je na večjih globinah. Po drugi strani pa sami pravijo, s tem, ko smo mi rekli, da pač nekonvencionalni plin lahko pridobivaš samo z frackingom, ne? Smo se mi temu uprli, ne? Pa sami pravijo, da praktično to se že dela od 50-ih let naprej, da ta plin praktično še od takrat prihaja gor. In kaj v bistvu zdaj najbolj zanimivo je to, ne? Da bom rekel, ti resursi so bili državni, ne? Mi smo vedeli, ne? Ko sami so priznali, da od 50-ih letih vejo, da na tej globini so večje zaloge, je ves, da jih niso detektirali, kakšna je ta količina, to so zdaj naredili, ne? Ampak zgodil se je pa zadnjih 10-ih let nek proces, ker je, bom rekel, ta neka lastnina, ki je bila, češ, državna, da če govorimo o denarju, ne, oni po teh ocenah govorimo od 5 do 4 milijardah vrednosti tega plina, ne, se je ta plin prenesel na neko čudno, bom rekel, podjetje, ki ima naslov v davčni oazi, ne, in v bistvu praktično 80% bo to podjetje pobralo. Ne. Koliko pa je pod to podjetje praktično, bom rekel, odgovorno, koliko mi od tega podjetja lahko pričakujemo, da bo to delalo bo v nekih visokih standardih, da v bistvu res ne bo prišlo do neke katastrofe. Ne? To pa v bistvu mi več ne verjamemo. Ne? Ravno ne verjamemo pa ravno zaradi tega ping-ponga, ne? Ker praktično ta ping-pong ne igrajo, ne oni z nami, pa v bistvu igra tudi, bom rekel, vsa administracija, od lokalne do državne, ne? Vsi igrajo ta ping-pong. Ne? Pa je, imate občutek, uspel vam nekako povezati oziroma razširiti to vprašanje tudi širše v Slovenijo, koliko je to, mislim, ker to se zdi, da kaže. Ravno zaradi tega namenoma govorim to, ne? Ker če v bistvu govorim o, bom rekel, o neki okoljski škodi, ne? So to tiče, bom rekel, samo bom rekel, teh ljudi, ki tam, bom rekel, živimo. Ne? Če pa govorimo o to nekih resursih, kateri so praktično bili v lasti Sloveniji, pa se tiče vseh nas, davkoplačevalcih. Ne? Torej, mi smo skozi to bančno luknjo, ne vem, dali 4 milijarde, zadolžili smo se, vsak od nas se je zadolžil. Ne? Tu smo praktično podarili, ne vem komu. Ne? Recimo zadnji lep primer, ker morate razumeti, da v Lendavi je v bistvu neko stanje, imate zelo veliko nezaposlenost. Ne? Imate zelo slabo situacijo, to smo videli. Ne? To se v glavnem dogaja vedno na takih območjih, kjer je gospodarsko zelo slabo stanje. Ne? To je glavno, nekaj pol ti lahko prevideš in bom rekel tudi, za neko, če je nekaj spornega, ne, pač ponujaš delovna mesta. Ne. To je to. In demokracija potem nekako zgubi svoj, oziroma tukaj se potem zastavi vprašanje, kaj je demokracija. Zdaj, na zelo inovativen ali pa svež pristop ste začeli brskati, ne, ravno to vprašanje, kako zbuditi, kako artikulirati glasove, ki so se pojavili nekako znotraj protestov v Sloveniji, prav v okviru, mislim, da skupine Danes je nov dan, ki se je zdaj v bistvu razvila v inštitut. Pa me zanima, mislim, tako vaša izkušnja oziroma odločitev, da ste vključili zraven tudi pravico, pa potem je v oklepajih do narave, potem v bistvu pravico do skupnega dobrega oziroma, mislim, tako širše se ukvarjate s tem ravno to, kar se zdi, da na koncu tudi ne, film naslovi. Skratka, da tukaj ne gre samo za vprašanje okolja, ampak gre za vprašanje pravzaprav sveta, družbe, v kateri živimo. Zdaj, koliko težko se je lota teh vprašanj in jih nasloviti oziroma potem spodbuditi družbo, da dejansko sodeluje z vami? Ja, najprej hvala za vabilo. Vprašanje je kar težko.
Zdaj, kakor smo videli že v filmu, pa tudi pač v knjigi, ja, podnebna kriza ne obstaja sama za sebe, ampak je del veliko večjega problema. Ne? Se pravi, pač je del nekega svetovno-nazorskega boja, pač boja za boljšo demokracijo, če lahko temu tako rečemo. Mi smo pač nastali v vseh slovenskih ljudskih stajah in smo se takrat začeli ukvarjati z tem, da pač skupno, verjamemo, da skupnost ima dobre ideje, da ve pač, kaj se dogaja in da ima tudi rešitve za to. Zato smo takrat vzpostavili ta prvi portal, kjer so se te ideje nabirale, to, kar si pač že ti omenila. Kot smo videli v dokumentarcu, dobre ideje prihajajo iz družbe. Ne? In to pač mi tudi poskušamo sami svojimi akcijami dosegati. Ne? Ukvarjamo se zelo z različnimi stvarmi, od čist preizpraševanja definicije demokracije do preizpraševanja vandalizma. To so bile neke zadnje akcije. Ukvarjamo se z vprašanjem okolja, pa čist nek širok spektar vprašanj, ko bi lahko rekli, da mogoče nima nič skupnega. Ne? Ampak pač ima skupno ta nek boj za pač boljši danes, ne boljši jutri. Ne. Urodje, ki ga pa veliko uporabljamo, je splet, ne, ker verjamemo, da pač ima neke prednosti v tem, da lahko dosega zelo širok spektr ljudi. In pač z spletom lahko ljudi izobražuješ za ston, ne, dosegaš pač večje množice z nekimi tematikami, to pač tudi sami poskušamo delati. Lahko se mrežiš z drugimi skupinami, to nam je tudi pač uspelo takrat med vse slovenskimi ljudskimi ustajami. Je pač ta skupnost, ki je takrat nastala, se tudi zdaj obdržala, kar se kaže dobro, zdaj tudi med tako imenovano begunsko krizo. Je pač se skupnost zelo hitro odzvala in verjamem, da bo še naprej dobro in boljše skupaj delala. Veliko ljudi je skeptičnih do tega, da delaš neke stvari sam na internetu, pa jih ne predstavljaš v realnost. Jaz mislim, da sicer težko govorimo o tem, da je virtualno pa realno ločeno, ne, ker pač oboje zelo prepleteno. In splet lahko zelo dobro pomaga tudi pri čist realnih akcijah. Ne. Če izpostavim za dober primer eno Greenpeaceovo akcijo, ki je bila izvedena, oziroma kampanja, ki je bila izvedena lani, da so z milijonom podpisov po celem svetu dosegli, da se je preklicalo sodelovanje med Legom in pa Shellom. Ne? To se meni zdi zelo dobra, bolj kot ne spletna kampanja, ki je pač uspela na globalni ravni, kar pač, če spleta ne bi bilo tega, verjetno ne bi mogli doseči. Ne? Ali pa zdaj sedanji preklic, upam, da pač za stalno vrtanja na Antarktiki, ne, kot je bilo že tule omenjeno. In če se pa vrnem na zdaj ta zadnji nedeljski protest, ne, bi lahko na prvi pogled rekli, da je zanimanje za te teme v Sloveniji majhno, ne, glede na obisk. Ampak mislim, da je večji razlog to, da, kot pravi Klajno v svoji knjigi, da imajo ljudje pomankanje dobrih izbir in da pač v Sloveniji, si vemo, je kriza, ljudje nimajo služb, revščina se veča, neenakost se veča in vse te stvari težijo ljudi toliko, da pa se jim zdijo mogoče podnebna vprašanja nepomembna ali pa pač trivialna za to, da bi oni preživeli. Ne. In tukaj se jasno vidi, da je pač oboje inherentno povezano, ne? In pač kriza demokracije, kriza tega kapitalističnega sistema in pa pač vprašanja okolja in da bomo pač vse to mogli povezati in bojevati skupaj, če bomo pač hoteli nekaj zares spremeniti. Kako za enkrat. Pa so tukaj recimo zgodbe znotraj Slovenije, ki niso povedane, pa bi morale biti? Jaz že 10 let gledam zgodbe novinarske, kot so te 6, Wikileaks, dogovori o drugem bloku elektrarne in v bistvu se mi zdi, da tako, no, ko gledamo recimo te, ki jih jaz neizmerno spoštujem, indijanska plemena in šla je v bistvu okrog dost glavnih plemen, vsaj teh 3-4, no, se nam zdi tukaj tako romantično, ne, pač se indijanci bojujejo za svojo zemljo. Če bi imeli Slovenija enega tazga, ki bi jokil recimo na kongresnem trgu, bi rekel, da je pa pal, pač
nor, ne, če bi rekel, ne, zdaj bojo pa ti voli posek, ali bi rekel, lega, ne, ne gre kaj resnega delati, ne. In recimo pač te šeste zgodba, ki težko rečejo v naši državni administraciji, da niso vedeli za Noa, ne. Slovenci pač nimamo tradicijo staroselskega plemena, ker smo bili Slovani in smo prišli sem in smo vse pobili, ne. In ne bomo šli zdaj pač protestirati, ker ne se to kdo drug ukvarja, jaz sem v svojem koncu mesta ali pa v svoji hiši in dokler ne pride na mejo, ne bom ograje delal oziroma ne bom nič naredil, tudi če vem, da je v drugi državi na drugi meji, ne. In jaz bi se želel imeti državo, ki, v kateri, če bi, ne vem, novinari 5 let pisali o eni temi, da ne bi ljudje sam čakali, ki so plačani za to, ampak da bi rekli, čakajte malo, ne, razen, če so te ljudje pač sodelovali pri tem, ne. In takih grških županov je pri nas ogromen in na žalost grejo ravno taki v politiko, a ne. Taki lokalni kavboji, ki pač vejo, da je treba delati biznis in ne, vi novinarčki pač pišite, govorite, vi protestirite, najbrž ste s Filofaksa. Ali pa s VDV-ja. Ali pa s VDV-ja, no, to nisem hotel zaradi kolega, ne. Čeprav ja, no, najprej je VDV. In v bistvu zgodbe niso povedane, jaz ne vem, mislim, tukaj je en preplet tega slovenskega značaja, ne, ki kar naenkrat posvoji črni petek, kaj zdaj to, ne, pa pa prideš na podnebni protest in je tam 150 ljudi, od katerih jih 125 poznaš. Ne vem, no, mislim, tako, a ne, in jaz sem prepričan, da bi šel ta film Veliko Slovencev gledati in bi rekel, ja, res, ful dober. Ampak tako, no, kaj kolegica rekla, ta virtualni pa resnični svet, ne, jaz mislim, da danes, jaz sem tudi zelo, mi smo delali na radiju oddajo intelekta v tej knjigi, odklano je pa še eno oddajo, pa tako bom pa tretji, ne bilo blazno, tako bilo na uredniškem sestanku kolegijo, ja, ampak so rekli, veš, to je ful naivna, ta reklama, ne. In potem v bistvu razmišljaš o teh ljudeh, ki pač so danes na Twitterju, pa so na Facebooku in o teh njihovih vele cenjenih mnenjih, ne. Ta knjiga, koliko je debela, ona je naivna, ne. Tako, in pa jaz pač novinarko, ki je delala to oddajo, ki je mati samohranilka in je ponoči do 4 brala, ker je hotla prebrati celo knjigo, vprašam, kaj se ti zdi, ne, in ne reče tega, ne. In potem gledaš v bistvu vsa ta vele cenjena mnenja teh cinikov, ki v bistvu ne delajo nič drugega, kaj eno samo promocijo, ne. In jaz imam tukaj recimo čist drugačen pogled, ne. V bistvu je treba po mojem počas začeti dušiti ves ta šum vseh teh mnenjskih voditeljev, ki v bistvu v resnici niso voditelji, ker so pač samo promotori. In treba si zelo natančno zbirati, komu boš zaupo, a ne. In če pač neka, tukaj neka ženska novinarka, raziskovalka, s kakršnokoli prtlago in zgodovino, a ne, in če izhaja ona iz neke svoje tradicije, doktrine šoka, ki se tukaj sicer ni navizvala, a ne, pa češ, dajmo pogledati, kaj je povedala, a ne, ker pač veš, da je in kaj je delala, no. Ampak razumem pa, da slovenska javnost teh možnosti nima, ampak ne, da bi hotel braniti slovenske medije daleč od tega, ampak kar se tiče podnebnih sprememb, se mi zdi, da tukaj je velik dobre ponudbe, no, če lahko rečem. V dobrem smislu ali v smislu dobrih praks ali slabih? Ne v tem, ne v tem ideološkem, ampak mislim, da so pač ljudje v Sloveniji, če želijo, lahko dobro informirani, no. Zdaj, mislim, kar mene, še neka replika oziroma? Ja, malo sem hotla mogoče delno odgovoriti, da bom prišla in delno reflektir. Mogoče to je še zadnja naivnost, ne, ker sem ravno toliko poslušala ta mnenja o naivnosti knjige pa filma. Ja, še mikrofon ni, da ga odrineš. Ja, nevamo. Nisem toliko navajena njega, tako da. Ja. Ja, skratka, o naivnosti, ne, mislim, da rešiti problem podnebnih sprememb brez drastičnih posegov v naš ekonomski sistem, torej kapitalizem, je naivno. Ampak po drugi strani je pravno toliko naivno pričakovati, da bo kapitalizem preživel ob krizah, kot so podnebne spremembe, begunske krize, vojne.
brezposelnost, vse večja revščina in tako naprej. Tako da ta naivnost, in, ki jo poslušamo ob debatah o Naomi Klein, se mi zdi, da bi jo ljudje morali malo z rezervo imati. No, ni toliko naivna, koliko se zdi. Ne. Kar sem pa hotel v bistvu v zvezi z vprašanjem, ne, o zgodbah, ki niso v Sloveniji povedane, oziroma o katerih se ne govori. Okoljskih zgodb je veliko. Ne. Kot na nek način vidimo iz filma, so rekla, povezane v bistvu s tem, koliko si ti od okolja odvisen za preživetje. Ne. In tam, kjer so lokalni prebivalci res odvisni od čistega okolja za to, da lahko sploh zdravo pa normalno živijo, tam so te zgodbe dost vidne in tudi jih odpeljajo naprej. Ne. Tam, kjer je pa ta zveza šibka ali pa je še povezana recimo z nekim zaposlovanjem v lokalni skupnosti, ne, tam pa zgodba se hitro spravi pod preprogo. Ampak mislim, da pomembne zgodbe, o katerih ne govorimo v Sloveniji, pa so zgodbe o tem, kje so vzroki za probleme, s katerimi se srečujemo. Recimo, zgodba, ki se začenja pojavljati, pa me močno skrbi, je vse bolj viden problem revščine, celo brezdomstva pri družinah in tako naprej. Ne. Zakaj so ti ljudje potisnjeni na cesto, zakaj so ljudje potisnjeni v finančno stisko? Zaradi tega, ker ekonomski sistem bi dobesedno melje. Ne. Plače je treba reducirati zato, da bomo rasli in tako naprej. To se pozna na ljudeh. Begunci. Slišala sem debat od tukaj do tja, že 3 mesece so nas polna usta. Zakaj noben ni vprašal, zakaj je vzrok, da so oni zapustili svoje države? Zakaj so šli od doma? Ne? Če pogledamo, zakaj so šli od doma, zaradi tega, ker sedijo na naravnih virih, ki jih mi moramo izčrpati zato, da bomo lahko rasli in tako naprej. Ne? In to se mi zdi, da so ene zgodbe, ki nam v Sloveniji manjka pa razpravljamo. Zdaj, kar je zanimivo, ne, da se mi zdi, da, mislim, tako, da v zavesti tega v Sloveniji ni zelo veliko, da je pravzaprav Slovenija kot država strani, ne, celotnega slovenskega razpona znanosti ocenjena za eno bolj ogroženih držav. Skratka, tako zares bi mogli zavihati rokave in se začeti pripravljati na te stvari. Ampak hkrati je pa zelo pomemben govor, ko se govori o podnebnih spremembah, tudi o tem, čemu rečejo pravična tranzicija oziroma pravično porazdelitev bremena. Predvsem, ko pride do govora ravno o tem, torej, da bodo najbolj revni predeli, ne, plačali najdražjo ceno. Zdaj, kakšna bi mogla biti tukaj pametna politika ali pa pametna država Slovenije znotraj mednarodnega okvira? Slovenska politika, zdaj, če sem zelo trd realist, ne, v bistvu sploh ne more biti kreativna. Iz preprostega razloga, ker je omejena. Omejena je pa svojo zadolženostjo. Jaz mislim, da može biti tisto, recimo, kar je bilo spet mu potegnil paralelo z filmom, ne? Grčija, ne? In v bistvu, kako je Grčija mogla zaradi svoje prezadolženosti pač prodajati, rečemo temu, svojo srebrnino, ne? Svojo naravo, okolje. Da si vi predstavljate, ne? Da se recimo, najprej je bilo rečeno, ne? Da pač Sloveniji ni interesa, neka 150 ljudi je prišlo, ne nazadnje, tudi tale dvorana ni polna. In zdaj, sveda, ne, tudi ko so bili begunci tam delali, se s tem ni noben ukvarjal. Da si pa predstavljate, na primer, ne, pride pač neka vlada, zelo liberalna, in reče, lejte, pač profit je, mi smo pa zadolženi, nekaj treba narediti, prodamo pol Triglavskega parka. Pač ni firmi zaradi tega, ker pač bo na nekaj naredila. Neodvisno od tega, kaj to je, neodvisno od tega, kaj lokalna skupnost pravi, lejte, pač mi moramo nekako preživeti, mi pač, to je edina varianta, če hočete, da pač Slovenija preživi kot država, moramo pač prodati park. Ali pa recimo to, kar so meni Hrvati, ne, da recimo mi ugotovimo zdaj, da imamo neko nafto tam na 1024 km obale, adio, konc, lokalna skupnost, do zdaj nobenega ni briga, zdaj bojo skakali, prepozno. In jaz mislim, da se mi torej moramo zavedati ene stvari, ne, po mojem mnenju saj, no, da ne gre tukaj toliko za
zagotovo je pomemben, ne, koliko je kjera država ogrožena in vsaka država mora imeti konsistentno politiko. Sloveniji preostane, torej če rečem, da realno težko kaj naredi, preostane samo zagovorništvo, da je konsistentna v svojem okoljskem zonalnem političnem diskurzu. Podlaga je za to. Ne. Vi veste, da je torej, pred enem prejšnjih zonalnih ministrstv seveda bilo veliko na tem govora. Ena izmed projektov, relativno uspešnih zonalnih političnih projektov so vode. Se pravi, nekaj je na tem področju narejenega, ne? Ampak Slovenija se lahko samo pridruži državam, ki so torej del te, rečemo, neke zelene koalicije, Slovenija lahko opozarja in Slovenija na nek način seveda tudi znotraj države, tle se mi zdi, da je še precej prostora, podpira okoljske teme, izobražuje, to so stvari, ki jih lahko dela samo na tak mehak način. Večja zgodba, tam, kjer pa Slovenija lahko v bistvu samo prispeva in mečen del, mečen del, če pa dejansko ta, o kjeri smo govorili, se pravi velike države, ki pač morajo prevzeti voditeljstvo. Zdaj, kako pa do tega pridejo, spremeniti morajo vrednote. Spravo, ti moraš v bistvu spremeniti vrstni red vrednot. Zdaj pa povedal primerjavo. Ne? 200 let nazaj se vsakmo zdaj logično, da ženske nimajo volilne pravice. Ko se je Amerika ustanavljala, popolnoma jasno, da sužnji so še vedno pač nekaj, kar je samo po sebi normalno. Se ne bomo ni zdelo čudno, da ne bi imel sužno. Ne? Lahko zlepo z njimi delaš, ampak ne? Ni bo to noben problem. Zdaj si pa vi predstavljate, bom zelo počas povedal, a si predstavljate svet, v katerem je imeti manj vrednota, ne imeti več. Predstavljate si svet, kjer je bilo rečeno, rast ne gre več naprej. Okoliščine so take, da enostavno na tak način, na tak brutalen način ne moramo preživeti. Imamo toliko ljudi, ki enostavno ne morejo, po drugi strani imamo ljudi, ki so bogati, pa s tem nimajo kaj početi. Manj je več. Nam se lahko, jaz mislim, jaz tukaj sem to optimist, da mi, če bomo hoteli preživeti, bomo mogli do tega prideti in ko enkrat do te vrednote pride, ko ugotovimo, da mi ravno tako lahko lepo živimo, če imamo manj, potem bo tudi politika varovanja okolja na mednarodnem področju drugačna. Poudarjam, zdaj se to sliši zelo znanstvena fantastika, razlog, zakaj jaz verjamem v ta manj je več, je zgodovina, ki mi kaže, da ko pride do tega pritiska, tudi javnega pritiska, ko se vidi, da je nekaj fundamentalno nepravično, takrat na tisti točki imaš ti, torej je prostor za to, da vznikne tudi, da se spremeni ta torej vrstni red vrednot. Ampak, bom takoj dala besedo. Ampak me pa zanima, mislim tako, če je treba spremeniti vrednote, ampak hkrati govorimo o tem, da problem Slovenije je zadolženost, ne, ki je konc koncev verjetno pogojena z centri moči in hkrati, da je v resnici na velikih državah, da one nekako vodijo pot, a ni to ravno v bistvu obratno, hkrati, ne, beremo, da slovenska zunanja politika zdaj pravzaprav promovira projekte tako z področja premogovništva kot tudi z nafte. Mislim, zdi se, ne, da v bistvu sami pristajamo na to, kar potem radi rečejo, samo kolonialno logiko. O tem govorim. Jaz mislim, da je pri slovenski zunanji politiki, jaz sem rekel, da je tukaj zelo velika povezava med našim realnim gospodarskim stanjem in potem prioritetem. Mislim, da je tukaj zelo, zelo jasna povezava. Ampak, ko govorim o teh zgodbah, ne, govorim zaradi tega, ker hočem povedati, da ni dejansko to, mi ne smemo tega gledati na mikroravni. Mi moramo gledati širše, gledati velike. No, zdaj, da bo še drugi kaj povedal, mislim, da bi mogel, da lahko probam zelo skrajšati. Ne vem, bil je dan primer Nemčije, recimo. Ne. A veste, Nemčija je, si je lahko to prvošla zaradi tega, ker ima relativno dobro gospodarsko bazo. Če gremo po teh mikrozgodbah, določene države se tega ne morejo prvoščiti. Ne. In ti, če na globalni ravni ne spremeniš politike, vzameš iz konteksta zadolževanja, vzameš iz konteksta državno rast, gospodarsko rast. Vse ostalo, moram reči, potem začaran krog. In sem rekel, sliši se zelo znanstveno, fantastično, ampak jaz mislim, da mi bomo prišli do točke, ko se bo ta, in ne bomo rabili nobenega komunizma, nobenega marksizma, nobenega FDV-jevstva, nobenega filozofskega faksa, ampak čist preprosto
ugotovili bo, da je to edini način, na kjer ga bo ta mednarodna skupnost lahko preživela. Zelo čista logika. Ne bomo mogli, če zamen zdaj Kitajsko tisto metaforo, ne bomo mogli več dihati. Ne, hodil sem se reči, da to, kar je dr. Šabič omenil, ta manj je več, da v bistvu ponovno je ta grassroot moment, ne, tako kot okoljevarstveno gibanje v 60-ih, 70-ih letih, se je v Kaliforniji najprej začelo to tiny house movement, ker imajo te mehne hiške na v bistvu avtomobilskih prikolicah in se je zaradi, ker živimo v drugačnem komunikacijskem svetu, to zelo razširilo tudi naprej čez lužo v Evropo in imamo tudi v Sloveniji zdaj v bistvu že prve zagovornike tega gibanja, ki je nastalo kot odziv reakcija na te ameriške McMansion, ki so enostavno uničvale in še vedno uničujejo življenja mnogih Američanov in Američank. Pri nas je tak projekt Hiško, drugače dva druga trenda, ki bi se znala v bistvu kar prijeti in preživeti, sta pa minimalizem pa tako imenovana frugalnost. No. To v bistvu, ampak spet je od spode na vzgor. Ne. Mogoče tudi s malo dobrimi novicami, sicer je kontradikcija sama po sebi oziroma ironično dejstvo, ampak najhitreje trenutno rastoče gibanje na svetu je gibanje degrowth oziroma za odrast. Ne. Tako da stvari se očitno prav v to smer premikajo. Ne. Se pa mogoče htela sem vrniti na točko na vprašanje zadolženosti. Ne. Seveda je vprašanje tega, koliko mi želimo zdaj tem velikim akterjem slediti, pa jih poslušati. Ne. V Sloveniji smo domače naloge, ki nam jih je trojka dala, zelo obogljivo izvršili, ne. Privatizirali smo, se zadolževali in tako naprej in tako naprej. Ne bi pa to bilo nujno. Butan je, mislim, da ravno danes včeraj prišla novica, je želel podpisati sporazum z Evropsko investicijsko banko za financiranja tako imenovanih razvojnih projektov. Ne? In ko je butanska vlada pogledala, kakšen sporazum ponuja Evropska investicijska banka, so rekli ne hvala, zato ker tole posega v našo suverenost. Tole posega, to nam daje pogoje, da moramo svojo državo voditi na način, ko nam prepisuje neka Evropska banka. Ne? In tukaj je pač bila njihova svobodna, suverena izbira, da se reče ne, ne, mi smo pa trojko, pa tudi vse druge inštitucije, kot naprimer Evropska banka za obnovo in razvoj, upogljivo poslušali. Ne? In tukaj je pač naša lastna odločitev. A stopamo po tej poti, ki nam jo diktirajo veliki, ali pa se gremo neko svoje igro. Zdaj, do ene mere se svoje igre ne bomo mogli iti, če recimo se vrnemo na vprašanje izpustov. Ne? Tranzit, ki gre čez Slovenijo, je ena stvar, ki mi kot Slovenija sami ne moremo obvladati. Ne? Ampak v marsikaterem primeru pa lahko naredimo sami marsikaj. Plus, da verjetno je tukaj tudi vprašanje, kakšen tranzit, ne, oziroma kje gre. A gre po železnici, ali gre po cestah, koliko je kakšen obdavčen. Mislim, tako, država verjetno ima neka urodja, da lahko to regulira. Ja, ima, ampak Evropa nam je dosti, po domače povedano, zavezala roke, kajti ne moramo izmišljevati, da bomo samo v Sloveniji neke posebne cestine uvedli. Imamo pa nekaj še manevrskega prostora, ki bi ga lahko vlada izkoristila bolje. Ne? Če ne govorimo o železnici, ki je pač za naše pojme znanstvena fantastika, nekaj tega projekta Slovenija ni sposobna izpeljati zdaj že, ne vem, 20 let ali še več. Ne? Imamo v rokah še urodje, da naprimer za dele infrastrukture, ki so dražji, zaračunamo več in tako naprej, ampak do zdaj se Slovenija ni za ta urodje odločala. Ne? Je pa razprava na prometnem področju še nekako najbolj odloče. V energetiki pogovarjamo o trekkingu pa tešo pa tak naprej, ne, kar je zelo žalostno, ne, se vsi pogovarjamo o tem, ko na prometnem področju pa v bistvu razpravi v tej državi skoraj da nije. Tudi o kmetijstvu, ne, ko v bistvu jaz tudi prihajam z pastora, ki je tudi, bomo rekel, glede kmetijstva tudi zelo obremenjeno. Ne. Čeprav mi imamo celo, bomo rekel, tega največjega ekološkega kmeta tam, ne, ki ima 260 hektarov, ki v bistvu predeluje brez pesticidov, brez Rekel, ne. In je prikaz nekega, da se da tudi drugače. Ne. Hkrati imate termalno seveda, vodo. Seveda imamo tudi termalno vodo, so potencijali, ne. Ampak v bistvu vse gre v drugo, nasprotno smer od tega. Ne. Tako da, jaz mislim, da naša vlada v bistvu ima zvode, ne. Tu lahko samo odloča, dvomim, da jo pritiska na njo kdo iz Bruslja pri takih odločitvah.
kot je recimo to. Ne? Ali boš izkoristil termalno energijo, je v bistvu pač naša stvar, ali bomo izkoristili ali ne. Ne? Zakaj ima prednost, bom rekel, plin, ki se mora predbirati za frackingom, ne vem, to je vprašanje za... Ne, nišče ni, bom rekel, javno še je odgovoril, zakaj ne. Zakaj se riskira tisti prostor, bom rekel, ne. Zdaj, ravno tudi v bistvu delovanje Greenpeace-a v Indiji je pokazalo tudi, da marsikdaj, tudi mislim, da del v bistvu zgodb, ki smo jih videli v filmu, lokalna zelena energija ni nujno draga. Ne? In je v bistvu potem tudi vprašanje skupnosti, ki najde nekak bogatstvo ali pa ravno ta sredstva med sabo, oziroma, ne? Da smo bogati znotraj skupnosti, v katerih živimo. Pa me zanima, mislim, kakšna je vaša izkušnja s temi nekak lokalnimi bolj projekti ali pa projekti na terenu, od ne vem, urbanih vrtov, promocije kolesarstva, kje, mislim, a je to drago? Oziroma, a si lahko to prvoščimo? Ja, moram reči, da mi izkušnje iz tega področja imamo predvsem in sam bolj kot ne iz Ljubljane, ne, ki je pač itak bolj urbano območje, tudi malo bolj, bi rekli, razvito za neke te ideje. Ne. In pač ja, smo sodelovali na nekih urbanih vrtičkih, smo sodelovali na določenih organizacijah protestov, ne vem, takrat za pač pravico do vode, za neke take stvari. Se ukvarjamo s kolesarstvom, pa kolesarsko mrežo, z, ne vem, stanovanji, z pač dosti različnih stvari, ampak pač žal samo v Ljubljani. Ne. Jaz drugač prihajam iz Zgornje Savinjske doline, kjer imamo pač ful nekih naravnih danosti, kjer bi se dalo pač veliko narediti dobrega, ne, sploh glede na to, da dolina nima neke take težke industrije zdaj, no, pa ni onesnažena, ampak pač se preprosto nič ne dela na tem nivoju. Ne. En razlog je, da pač ni niti lokalnega interesa, v smislu pač lokalnih oblastnikov, ne, niso zadosti, jaz bi kar rekla, da niso zadosti izobraženi, da bi pač lahko sploh kaj tega delali, kaj šele, da bi razumeli malo bolj progresivne ideje. Pa pač tudi ni interesa v Sloveniji, mislim, v slovenski pač politiki, kot vidimo pa, ko so že pač drugi omenili, da se pač doskrat prehiter samo cenzurirajo. Ne. Mislim, da imajo dosti šans, da bi kaj naredili drugačnega, ne? Pa pač so preveč prestrašeni ali pa preveč se hitro vdajo, da bi kaj tega naredili. Tak da glih v nekih hulih skušnjah iz pač čist teh nekih lokalnih projektov, ne morem govoriti pač iz svoje strani, ampak mislim, da ljudje pač imajo interes, da bi se kaj tega dogajalo, ampak se mi zdi zelo nepravično, da se take stvari prelagajo na ramena čist lokalnega prebivalstva. Da mora pač lokalno prebivalstvo samo ugotoviti, kaj se da narediti, pa začeti pritiskati na lokalne oblasti, da se pač nekaj izvede in pa se dejansko to izvede. Meni se zdi, da pač imamo demokracijo pa volitve pa neke te stvari zato, da pač tisti, ki so na poziciji, da pač se kaj odločajo, to delajo za ljudi, ne, da se moraš pač ti poleg tega, da že itak moraš hoditi v službo za dosti preveč časa, da pač se moraš ukvarjati še zraven z stvarmi in pol se ti zdi, da si pač ti osebno odgovoren za vse, kar je narobe, ne, in se mi zdi to res prehudo breme za pač za navadne ljudi v narekovanju, ne. Mislim, da je treba jasno povedati, da je pač je tukaj, kje pač, kje se dogaja narobe na ravni oblasti, ne. Ljudje pač imajo interese, ampak sej sami vemo, da ne moreš kar sam stvari dosežno. Čeprav smo tukaj videli določene primere, kjer so se pač stvari spremenile, ampak pa je to pot, ki jo pač lahko nadaljujemo, sam mislim, da je treba usporedno pa peljati tudi eno drugo pot na politični ravni. Ne. Mislim, da Slovenija ima možnost, da nekaj tega naredi zaradi svoje majhnosti, zaradi tega, ki je pač zelo raznolika dežela, bi lahko izvedli dobre projekte, ampak pač še ja. Ni nekaj interesa. Ne. Jaz sicer nisem strokovnjak za lokalno samoupravo, pa škoda je, da gospoda Švagana je tukaj, ki bi sigurno imel kaj na to temo zapovedati,
Ampak veste, ne, če se malo pošalim, pa bom šel pa na tisto, kjer se pa mečkom bolj spoznam. Ne, bi šel prej, koliko imamo 220 občin? Tam nekje. Ne. Torej, če je kje baza za grassroots, ne, da bi začelo do spoda na vzgor, je ravno tam. Ne. Ti imaš v bistvu neko lokalno okolje, kjer se lahko res pogovarjaš z ne, posamezniki in poskušaš nekako prvičati svojo zgodbo. Ne. Ampak kot rečeno, nisem strokovnjak za lokalno samoupravo in seveda ne poznam vseh teh občinarskih zgodb. Mečkam bolj pa poznam dejansko, oziroma je pa nekaj, s čemer sem se tudi oziroma se še kar ukvarjam in se bom vrnil nazaj, ravno zaradi tega, hotel sem nekaj drugega omeniti, ampak je tole bolj zanimivo, se mi zdi tudi za javnost. Res parlamentarci, ne? Lejte, mi imamo, mi smo imeli eno izjemno priložnost, oziroma še vedno imamo z volitvami, ko je dejansko se parlament zelo prevetril. Ne, torej, veliko ljudi je neobremenjenih, ideološko, torej niso vlekli zgodbe iz 15-20 let nazaj. Izjemna priložnost nekaj narediti. Ne. Okolje, pravica do čistega okolja je celo na nek način ustavna kategorija. Ne. Se pravi, ti imaš v bistvu praktično, ti država na nek način napladno ponuja, bori se za čisto okolje. Ne. In vendar, jaz ne vem, kakšen občutek imate vi, ampak jaz imam dejansko občutek, da se o tem zelo malo govori v parlamentu. Zdaj, to so samo dve možnosti, ali dejansko okolje kot tako ni problem v Sloveniji, ali pa to, kar ti praviš, ne, enostavno ni nekega interesa, ni neke želje. In iskreno povedano, ko govorimo o vrednotah, ko govorimo o tistem, kar pa je investicija za naprej, pa ne si bo to, ne vem, človekove pravice, okolje, karkoli, v tem kontekstu imam občutek, da se naredi zelo malo, oziroma skoraj, da nič se sploh ne pogovarjajo v parlamentu. Tukaj se mi zdi, če se pogovarjamo ne o politikah, kaj bi Slovenija naredila, ampak od kje dobiti spodbudo, od kje dobiti pritisk, se mi zdi, da torej parlament tukaj lahko igra zelo, zelo pomembno vlogo. Izvoljeni so bili, plačani so za to, relativno poceni hrana v menzi, v resnici je velik pogoj, zakaj bi lahko neki tazga naredili oziroma se ukvarjali za družbeno odgovorni temi na način, da bi mi kot navadi državljani imeli občutek, da ja, oni pa res nekaj dela za nas. In tle se mi zdi, da je zelo velik rezerv. Mogoče, kaj dr. Šavič omenil, da se ne govori o teh temah, imamo v bistvu Slovenci en tak problem, ne, ko gremo v nedelo popoldne v boh in ko je sonce in je vse v redu in vsi se sprehajamo. Nikjer ni nobenih podnebnih sprememb, ne, razen tega, da je novembra 15 stopin, ampak to je fajn, ker na Voglu je vse sneg. Ampak to je en tak lažen občutek varnosti, ne, pa da mogoče to snamam, to politično korektnost. Ne, pač naslov knjige od Klanove Kapitalizem proti podnebju. Ne, in ona v bistvu, kaj dela, ona ni naivna, ona poziva k revoluciji. Ne. Ej, ta film je pač primer super agitpropovske masterpiece, no, mislim, zdaj bi šel ven in bi, ne vem, protestiral, ne, pa ne smem, ker pač moram biti objektiven. Pa še filozof sem, ne. Hočem reči, ona poziva pač k tej revoluciji in mogoče je prva revolucija, tukaj rekel dr. Šavič, da se vse te vrsta nov kader v parlamentu, ki nima aparata, ki ne ve, kje je tajništvo in ne ve, kje so fotokopirci in še ne ve, v bistvu, kako se menja čez tedne te obroki, ja, ne, v teh menzah. Pomislil sem v mes, ki je rekel, ne, kako bi zdaj bila ta prva revolucija. Seveda ne grejo ljudi na cesto, ampak mogoče svoje parlamentarce pripričajo, da to pa je agenda, ker dejansko, jaz mislim, da od vseh vlad, ne, pa sem jih nekaj že videl in spremljal in ne vem, človeka, ki je potem bil okoljski minister, smo ravno v okoljskem centru stisnili v kot novinar in smo rekli, boste imeli tole vi na agendi, ki boste izvoljeni. In je tam nekaj slino poželjeno rekel, ja, no, če pa bomo, pa bomo, a ne, in potem se je zgodil T6. Ampak, hočem reči, pomislil sem na primer, recimo, zadnje te, bom rekel, dost orang, spretno speljane kampanje, ko je šlo za internetno neutralnost v Sloveniji. To je bila tema, ki je bila povsod. Ne? Jaz mislim, da pač in speljali so jo pa trije ljudje, ker so bili zadost tečni. Ne? Ljudje so zasipali parlamentarce in tako. In meni se je zdel, da pač kolega Savič, Domen Savič, ki to pač pelje, se mi je zdel tako, kaj je ena podrebna muha, ampak pač je dosegel svoje. A ne?
In sem hotel reči, in to res iskreno mislim, nevladne okoljske organizacije in organizacije, ki se pač ukvarjajo z okoljem v Sloveniji, so ogromno naredile. Zato, ker so dale v bistvu vsem ljudem v medijih nek alibi in neko civilno-družbenega akterja, zaradi katerega smo lahko mi delali, kar smo pač delali. In so res veliko delo naredile. Ne? Mogoče zdaj, pa nočem biti kritičen, je pač naslednji korak ta, da ljudi pripričajo, da sami enkrat dopovejo pač, ne vem, v lokalnih pisarnah, prek e-mailov, prek teh obrazcev, ki obstajajo, da pač to so teme, ne? Sam to sem hotel reči. Še dodam besedo nekomu, ko so v prvih vrstah tudi pri temu boju potišel. Ja, se strinjam, bistvo, vsaj praktično upor je potreben. Ne? Slovenija je res premalo je upora. Mi smo se v Lendavi tudi, bom rekel, organizirali jedno zaradi tega, uprli smo se temu. Ne? Nišče o tem, bom rekel, vsi so hteli, bom rekel, to dati nekako pod mizo, ne? In speljati za projekt. Ne? Se vemo, da tudi v parlamentu ne? Praktično je ta debata, ne? Diskusija bila predlagana, da bi se o tem diskutivalo. Ne? Trček je predlagal. Ne? Ampak kaj je zanimivo, ne? Kot sem že prej omenjal, ne? V kakih soti denarno tudi gre, ne? Če vzemem tudi bom rekel, kako je to lahko se zgodi okoljska škoda, pa kakšen je finančen vložek. Ne? Ampak parlamentarci so izglasovali, da tema ni vredna diskusije. Ne? Je pa upor potreben. Ne? Ne kličem k evoluciji zdaj, na tisto temo, ne, da sigurno se bo to enkrat zgodilo, ne, da bomo prišli bomo do tega, ampak jaz se samo tega bojim, da okoliko se pač ljudje ne bomo upirali, ne, ne bomo borili za svoj prostor, za bistvo zdravo okolje, tak, ker bistvo to je osnova. Ne. Bistvo se bo zgodilo ravno to na koncu, ampak to bo kaotično stanje. Ne. Takrat se bo zgodila revolucija na tak način, ker takrat bo kaos. Ne, ko boste prišli tak daleč, da prostor bo totalno degradiran, ne boste morali predelovati zelenjave in tak dalje, da zrak bo nesnažen, takrat bo upor v kaosu, ne, takrat bo, ne, zato je upor potreben v bistvu prej, ne, v bistvu je zdaj treba, bom rekel, na vseh nivojih, ne, mi vemo, da v Celju je praktično zemlja že tako nesnažena, da tam solate ne moreš predelovati, ne, zdaj oni v bistvu post festum ugotavljajo nekaj, ne, da se strinjam, seveda, množica bi morala biti bolj aktivna. Ne? Mi tudi smo zelo težko dobili ljudi. Ne? Zelo težko, v bistvu, če si vprašal, a se strinjaš ne, za tem? Ja, se strinjam, ne, ampak a boš prišel? Ne? A, v bistvu, jo, gledaj, ne morem pa. Ne? Ampak je pa tudi dejstvo, da ljudje se bojijo no? Zaradi tega pritiska, ne? Bojijo se za službe. Ne?
ta, bom rekel, sistem je zelo prepleten, ne? Tudi bom rekel, so pritiski, bom rekel, vzvodi, ne? Kako se nekaj, bom rekel, dviniti čim bolj na stran. Ne? Izvolite. Zdaj moram pa jaz skoraj v mikrofon. Maja Horvat, tudi Demos. Če se lahko, jaz se strinjam čist z vami in z vami in z vsemi, sam to je problem. Ker mi se vsi strinjamo en z drugim, mi prepričujemo prepričane. Tudi če bi oni dali nam besedo, ne, bomo isto povedali, ker smo vsi kle, ki smo bili v nedelo na shodu, pa bomo na naslednjem shodu tam. Ne? In vsi vejo, da sem jaz Maja, pa da je tamle Lauro, pa tako. Ne? In ljudstvo pač kle nima kaj govor, ko so oni že povedali v našem imenu. One bi mogli tam, ki zdaj na kavi sedijo, pa spoh ne vejo, kaj se kle dogaja, ne? Se mi zdi pač, da je ta problem, da smo skozi eni in isti na pač teh dogodkih, ki se dotičnih tem ti pač tikajo, ne? Zdaj, trenutno je stanje, pač oni si na vse nekaj prizadevali si, da bi zgradili to plinsko čistilno napravo, ne? Da bi, bom rekel, za teh dveh vrtin, kjer je bil fracking leta 2011 izveden iz pekra, v bistvu začeli črpati ta plin, ne? Dogaja se ta proces, bom rekel, te bitke, da se ta plinska postaja ne zgodi, ne? Šanse so, ne vem, kaj ne rečem, e-forum, zdaj bije to bitko, kako dolgo bo to šlo, ne vem. Zelo težko je zato, ker v bistvu, bom rekel tak, ta državni aparat deluje, bom rekel, zelo čudno, kako ne rečem. V bistvu se bolj nagiba k neki drugi strani, ne? Tak bom rekel. Nadja Železnik iz Rec, Slovenija. Jaz bi rekla, Klena, da je tudi ena pomembna stvar to, da relativno nevladna organizacija ali pa širše slabo poznajo postopke, upravne postopke, ki potekajo zraven in sporedno. Mislim, da se tega zelo malo poslužujemo, predvsem nevladne organizacije oziroma civilne strukture, ki se oblikujejo proti neki določeni aktivnosti. Tukaj se da kar dost narediti, ne? Recimo zdaj, ne vem, če veste, ampak zdaj se bo umeščalo suho skladišče jedrskega goriva na lokaciji NEK-a in recimo nekateri upravni organi so zatrdno prepričani, da ni potrebno narediti presojo vpliva na okolje. Ampak to je nuja, ne samo zaradi tega, ker je to nov jedrski ali dodatni jedrski objekt na lokaciji, ampak zaradi tega, ker pač so nove razmere, ne? In to se da doseči. Tako da mislim, da klele bitka ni čist izgubljena, treba je po postopkih, ki so, treba je seveda voditi bitko z upravnimi strukturami, seveda so pa upravne strukture na nek način povezane z industrijo, ne, kot si vemo, s vlaganjimi, z temi novimi delovnimi mesti, kot rečejo, in je seveda tu en tak velika sprega, ki je zelo močna, ne, ki tudi vpliva potem na politiko pisanja, uredništva in tako naprej. Tako da tukaj gre za en tak velik sistem. To so tisti strici iz ozadja, o katerih velikokrat slišimo. Sam en komentar tlele, ko tole poslušam, pa prej, ko si omenil tečno muho, ne, jaz moram reči, pa zdaj je to, kar ste vi povedali, meni skozi hodi po glavi scenarij in film, tega še kdo slučajno ni pogledal, toplo priporočam, Erin Brockovich, torej zagotovo, pa še po resnični zgodbi. Ne, mislim tako, jaz sem tudi depresivan, recimo, pač, ko se pač s tem pokvarjam celo življenje in sem razvil neke obrambne mehanizme, da tako otopim, ne, ko ne vem, vidiš nasilje risa, ok, super, ris izumre, ok. Ne vem, tiste medvede selijo, jih tam postrelijo, dobro.
ne vem, kar nekaj postane jasno, da imamo te prašne delce in za prej slovensko smo rešili problem. V redu. Samo lokalni primeri. Ampak hočem reči, ne, da jaz sem zelo ven iz tega aktivističnega, ker pet let, prvih pet let recimo poročeno podnebnih sprememb, se ukvarja s tem, zdaj to je ali ni drugih pet let, da tisti skeptiki od tega Heartland instituta, ki je tudi v Sloveniji imel lovke, a ne, nekako pridejo na plano in pa ugotoviš še to sprego s temi koh brati. In... Ampak hočem reči, ko gledam tudi od zuni, ne, mogoče se komu zdi, da to, kar počnete v okviru teh nevladnih organizacij kot prostovoljci, da je brez veze, pa ni, ne. Jaz si včas probam zamisliti, kaj če ne bi bilo nobenega v Sloveniji. Mislim, da bi bilo ful slabo, da bi delali ljudje totalno čudaške zadeve. Če ne bi bilo nobenega nevladnika na področju okolja. Ker tako je tist vsaj dolg, da je pomisel, ne. Oj, oj, oni bojo spet prišli. To pa mogoče, ne. Ker v mestu s časom ugotovili, da vse mogoče je ta neka baza, ki jo ne dosežemo, volilna prek telefonskih anket, ker nimajo več stacionarnega telefona, pa so kao neki na okolje oni, ne. In tam neki to po Facebooku pa všečkajo, pa tako pazimo, ne. Vse v program dajmo. Mislim, pa ne, da bi zdaj relativiziram, ampak pol je pomemben, no. Zato, ker vsak ta glas se pozna, no. Ker za vsak glas, ki je izrečen, ki je glasen, stoji zadi tisoč ljudi, ki ne bi nikoli nič rekli, pa sam prikimajo. Pa pač je taka narava človeka, da eni vpijajo, drugi pa zadi kimajo, a ne. Tako, tistim na kavi pa ni pomoči, če so tam na kavi zdelali. Se strinjam, gospod Masi, da če ne bi bilo okolje varstvenikov, bi čudne stvari delali, še zdaj, kaj nas je ne par čudne stvari delajo. Na dva meseca nazaj smo odprli park Newsride, dve počivališči dolge postavarja, ne. Svetovni rekord v količini novo postavljene razsvetljave. Nikjer v Evropi, ampak skoraj nikjer, lahko da je nekaj še čudače. Niso postavili tako na gosto in tako veliko razsvetljave, kot na teh dveh parkirišči. To sta verjetno dve najbolj razsvetljene evropske parkirišči, zdaj kot je malo. Ne. In novinari, imate zanimivo temo za poročanje. To je kakšno pri novinarjih opažam, ne, da znajo zračunati, da če daj trikrat dve razsvetljave, bi bilo trikrat cenejo. Mi bi morali kakšne stvari tudi manje več, ne, se pravi, manj stvari bi imel potem več za neka druge zadeve. Potem bi pa še eno pripombo dal na ta kapitalizem. Jaz sem mogoče ekokapitalist, pa pogledajte, ta film, ki sem jaz želil, ni bil film o problematiki kapitalizma, ampak je bil film o korupciji javne uprave, ki je vsem tem dala dovoljenje in so delali v spredju. Torej, v neki državi, kjer je kapitalizem dosti bolje razvit, recimo Nemčija pa Avstrija, do takšnih projektov je postalo ne več. Če smem zelo na hitro pojasniti, ravno to, da varianta manje več v kapitalizmu ne more delovati, zato ker se sistem sam vase sesuje, je napaka kapitalizma, ko si že ravno sprašal, kaj je narobe s kapitalizmom. Če bi želeli daljšo razpravo, se lahko potem ob kavi dobimo, ne bom tukaj razpredala dalje tega. Bi pa mogoče v razpravi o tem nekako vlogo odigrajo nevladne organizacije, pa koliko znamo uporabljati orodje ali pa ne znamo, v bistvu trudimo se uporabljati pravne poti, pravne orodja, ki so nam na voljo. Včasih je res, da na nasprotni strani naletimo na dost težkega sovražnika, ne? Ampak trudimo se še vedno. Je pa res, da zelo malo nas je takih, oziroma vas je takih, ki to znate uporabljati. Ne? In ni vsaka civilna inicijativa v naši državi, ko ste se vi dobro naučili na lastnem primeru, po mnenju naše vlade dostojen sogovornik, da bi bil v pravnem postopku, ne? Ali pa v pravnem postopku. In to je eno od problemov, ne? Da v bistvu zelo malo ljudi sploh lahko pristopi k pravnemu koritu. Ne? In mogoče sčasoma ti ljudje tudi postanemo rahlo utrujeni, ne? Mogoče bi si sčasoma želeli, da naslednjič povabite Andreja Mohorja, ki si želi še kaj več povedati namesto mene. Ne? V bistvu problem je v tem, da
je nekaj nevladnih organizacij, ampak tudi mi v bistvu na nek način pod težo vseh stvari rahlo klonemo. Ne? Ker eno luknjo zapremo, med tem se tri luknje odprejo. Ne? In tukaj se trudimo, ampak vse bolj zgubljamo bitko. Ne? In zato mislim, da tudi debata o tem, zakaj nekaj več ljudi, ko bi sam prikimali ne, ali pa polajkali na Facebooku, zelo na mesto. Ne? Jaz bi mogoče povedal eno zgodbo, ne? Sicer, ki se je zgodila. Ne? In sicer to mogoče poznati z medijev, pač smeti, ki so se v Petišovcih zakopale. Ne? No, to v bistvu zgodbo praktično nismo začeli mi v civilni iniciativi, ampak je začel en delavec, ki je bil odpuščen. Ne? In se je, bom rekel, ob tem, ko smo mi začeli z tem uporom, pač dobil je malo poguma in je to prijavil. Ne? Ker je pač on rekel, da je pri tem sodeloval, ko so zakupovali te odpadke. Ne? Ampak kaj se je pri tej zgodbi? Ne? Bila je prijava, torej vi date prijavo, bom rekel, da se je zgodila neka okoljska, bom rekel, škoda. Ne? Kdo? Ne odreagira nišče. Ne odreagira niti, bom rekel, lokalno, bom rekel, inšpektor za... Ne, ne odreagira ministrstvo nišče. Ne? To v bistvu vse stoji. Pol se odloči, kdo? Tisti, ki je naj bi bil povzročitelj, da bo on naredil preiskavo. In on naredi preiskavo, zraven je policija, vse je bistvo, ne, ne dovoli dostopa, zraven, vi to lahko gledate samo za ceste praktično, ne, on naredi preiskavo in na koncu dobi podatke in bom rekel, rezultati te preiskave so poslovna skrivnost. Ne? To je bistvo, ne, s takim aparatom bistvo se vi, ne zgodi se pa nič, ne. Mislite, da je to specifična lokalnost pa specifika Slovenca, ki smo taki, ki ne maramo demonstrirati pa se oglašati, pa tak naprej pa grete v Brusel, ne, ker mislite, da tam pa ja nekdo posluša, ker so odprte demokracije, pa zreli kapitalizmi, pa tak naprej, pa tam tudi me nekdo, še se naletite, ne? Zabavno, ne? Še kakšno mnenje, komentar, vprašanje? Ja. Mislim, da ne bo to grozno vse skupaj izvenelo. Ne, vse eno stvar bi pa povedala, prej smo se pogovarjali o dobrih praksah, ne pa v bistvu, kaj se v Sloveniji že dogaja na terenu. Ne. Edina stvar, ko me še danes vrže iz pojstva, je to, da v bistvu v Sloveniji se dogaja velik stvari. Ne. Dogajajo se, ne vem, vrtičkari, dogajajo se tisti, ko kuhajo juhco, pa nam jo dostavljajo po pisarnah, zato da ni treba daleč se sprehoditi še po juhco. Dogajajo se popravljalnice koles, dogajajo se participativni proračuni in tak naprej. Mislim, da Slovenija se zelo dobro zaveda, da če si ne bomo sami pomagali, nam drug noben ne bo pomagal. Ne? In tukaj mislim, da imamo zelo dobro osnovo tako za podnebne spremembe, oziroma boj proti podnebnim spremembam, kot boj proti revščini, kot boj, da ne bo narobe razumljeno, proti beguncem, proti vzrokom, da rabijo begunci postati, ne, in tako naprej. Edin, kar mislim, da res rabimo, pa je, ne vem, je to parlament ali to neka širša politična slika, je, da v bistvu nehajo ljudje na blokade postavljati takšnim iniciativam. Ne. Velikrat, ena zgodba, mislim, 9 leti nazaj je bila dosti razpita, ko so želeli organizirati najem zemlje strani brezposelnih ljudi, ne, da bi si lahko predelovali svojo lastno hrano, če že službe nimajo, ne, pa se je davkarija obregnila vse skupaj in rekla, kje je pa pol davek, od česa bomo pa mi davek, in pa ko so jih vprašali, ne, kaj če te šopek korenčkov za davek, ne, ali kaj, ni bilo odgovora in so v bistvu celo zadevali nek način zadevljeni. Mislim, da take blokade moramo preprečiti, ampak drugače, kar se pa dobrih praks tiče, se mi pa zdi, da na terenu imamo pa malo morje Marsi, mislim, veliko več kot bolj razvite države. Pa pa še eno tako zaključno vprašanje. Zdaj, mene bega, ne, tole. Omenili so znotraj filma tudi, da ne smemo, oziroma da ne smejo dovoliti niti ene zmage, ne, ljudem. Zdaj, kot veliko zmago se je predstavil ravno to, da je Amerika, eden od velikih igralcev, oziroma Obama, zavrnil možnost tega plinovoda Keystone, oziroma, ja.
Pa me zanima, mislim, tako, razumete to kot zmago, oziroma so to zmage, kako prepoznati prave zmage od tistih, ki se ne, zdijo, da so mogoče samo pesek v oči, ob tem, da hkrati poslušamo, ne, da so uspeli več kot kadarkoli do zdaj izčrpati fosilnih goriv, da so postali energetsko samozadostni, pa ne zaradi obnovljivih verov energije. Skratka, mislim tako, kaj so zares zmage? So tukaj, lahko govorimo o zmage, oziroma kaj bo čez en teden v Parizu zmaga in zakaj bo treba zavihati rokave? To bom pa zdaj tiho, ker nimam odgovora. Jako izvoljaj. Jaz mislim, da bodo resnične zmage takrat, ko se bo pač spremenila na prvi ravni zakonodaja, ko pač ne bo več možno, da boš ti se odločil pa šel kopati premog, ko ne bo več možno, da bo se, če pač se prestamo na posameznike, vsak za sebe vozil službo 2 ure sem pa 2 ure tja, pa, ko ne bo več možno delati nekih takih groznih stvari. Zdaj pač to so ja posamezne zmage, ampak so v okviru tega, v kakvom sistemu živimo, še pač vedno, ja, kot si rekla, pač mogoče res pesek v oči, zato ker, ali pač, ko smo menjali prej ekokapitalizem, to je pač sam nova preobleka za staro katastrofo, ne. Mislim, pač ekokapitalizem ne obstaja. Tudi ekosocializem je največja možnost, kar se bo slišal za življenje. Še ne obstaja. Ja, to sem hotel reči. Jaz mislim, da vsaka zmaga, vse smo imeli primer tudi, ne, v Indiji, ne, je bilo isto. Jaz mislim, da vsaka zmaga je pomembna. Bom dal spet konkreten primer. Ne, ta grozna svetovna banka, ne, kapitalistični, ne, mastodont in kar že zraven je. Vi se verjetno spomnite, ste pa siguren slišali, ne, za proteste na reki Narmada oziroma torej jezovih, ki so bili podprti strani Svetovne banke, to je bil projekt. In Svetovna banka je na osnovi tiste negativne izkušnje in pa tudi pred tem, to so bila 80. leta, spremenila prakso in sicer ni se več za kredite dogovarjala neposredno z vladami, ampak je hotel prej imeti oceno, ravno to, kar je bilo prej rečeno, presojo o tem, kakšne učinke bo imelo na prebivalstvo in okolje nek dani projekt. Celo več, imajo celo tako zvano neodvisno skupino, ki gre lahko kadarkoli, kateregakoli izmed projektov Svetovne banke preverjati. Zdaj, da ne bom narobe razumljen, to je lahko tudi pesek v oči in legitimnost, legitimacija obstoječih praks. In jaz ta argument, če bi ga kdo dal, mu ne bi mogel govoriti. Sam v luči tega, kar je bilo prej, v 80-ih letih, je že to tudi neke vrste mehne zmage. Nočem biti poudarjan, jaz sem realist in sem tudi povedal, sam take stvari sprejemam ravno na tak način, kot je mogoče, sicer ne, na drugo, to, kar si rekla, Lidija, ne, da pač se velik tega dogaja znotraj, ne, in to so pač neki kamenčki, ki se zbirajo, se meni osebno ne zdijo te stvari nepomembne. Vsaka taka kompleksnosti problematike, kot je okoljska, je vsaka taka mala zmaga pomembna. No. Slaba stran tega je, da jih premal poudarjamo, premal komuniciramo in se zelo hitro utopijo v poprečnosti potem novih pač teh drugih naslovnic, ki jih imamo. Ne. Skratka, tukaj pa mediji, ne, kjer je to mogoče, sej ne, vemo, kako te stvari potekajo, ampak vendarle, ne, kolikor se da, kjerkoli se da, torej teh zmaga govoriti je zelo pomembno. Zdaj, veliko je seveda danes so čist drugačni pogoji, več možnosti je komunicirati ne, takšne in drugačne zmage in zmagice. Zdaj, jaz sem dostkrat rekel, ne, ne vem, verjetno ste tukaj večji eksperti od mene, ne, ampak zelo veliko se govori o teh trolih, ne, ki furejo neko agendo do nezavesti. Ne. In ne, jaz sem si mislil, ne, zakaj pa nemamo okoljskih trolov, ne, ki bi na veliko, ne vem, delali, ne, 500 tistih, ne, tistih anonimnih imen in furaš okoljsko agendo napolno. In sem že hotel prej to reči, potem pa Lidija rekla nekaj, ker me pa takoj potolkal, ne, malo nas je. Ne, in to pa je lahko problem, ne, to se pa strinjam. Ne, tako da, ampak ja, ne, a veste, ne,
ena stvar, ki jaz vedno hočem potegniti iz teh pogovorov, ne, kaj se da narediti, ker vemo, kaj so problemi. Ne. Zdaj, ne, sveta rešili ne bomo, ampak kaj pa so določene stvari, ki jih lahko naredimo, neke vrste, ja, kolektivan brainstorming, tukaj se strinjam gospodom, ne, verjetno bi mogli biti več to vrstne razprave. Kaj se da narediti v okviru obstoječega? In, lejte, malo tu, malo tam, mi dva, mi vsi ne bomo doživeli manje več, definitivno, ne. To je meni popolnoma jasno. Sam, a veste, mali te prispevki, pa jaz mislim, da jaz mislim, da ne moramo, grand dizajni na kratek rok nikoli so, nikoli so delovali. Ok, potem pa, aha, ajde. Čist iskreno, jaz mislim, da zmaga tudi to, no, da je zdaj, da je v Sloveniji agenda in konsens, da se svetlobno onesnaženje problem. Ne? Velika zmaga je, je to, kar ste vi naredili, to je paradigmatski primer, zdaj bo ljudje vedeli, da če protestirajo, se dejansko v Sloveniji pač lahko nekaj ne zgodi. Ne? Mislim, jaz ne vem, kako bi, mislim, se to je že čist noro, skrilovci v Prekmurju. Mogoče je kdo videl po televiziji, najbrž, ne vem. So paščenjaki, ampak. Ja, no, ampak, a ja. Sudiš, to je tudi zgodno, ja. Pustimo detalje. Drugače pa, če se navežem na film, no, kar je rekla Naomi Klein, to me pa zelo zmotil, kar je rekla, da ne gre za medvede, da gre za nas, ne. Jaz mislim, da človek se bo prilagodil, ker je blazno prilagodljivo bitje in pač rab zelo malo za to, da preživi oziroma da živi. Te medvedi pa ne, a ne, meni bi bila pač ful velika zmaga, če bi, če bi lahko čez, ne vem, 100 let še govorilo o njih, no, tako. Ok. Samo še. Jaz bi mogoče recimo tudi to, mi smo videli na tem filmu v bistvu okoljska nasilja. Ne? Kaj pa opažam zadnje čase, recimo, ne, da si v bistvu tematika, ne, glede, bomo rekel, od tega okoljskih nasilj, v bistvu želi preusmeriti, ali se zemlja se greva, ali se ohladi. Jaz mislim, da je... Ali je pauza. Ja, ali je pauza, ne. V bistvu je vseeno. V bistvu je v okoljskem sili, ne. In to je to, ne. Ni, ta tematika ni pomembna, ne. To sem hotel povedati, ne. Na znanstvenem je veliki boj, ne. Ali se, vse ni važno, v kakem ciklu je zemlja, ne. Pa v bistvu, kaj se dogaja v prostoru, ne. Ja, ampak tukaj je pa mogoče res čas, ne, da si vzamemo besedo. In si bo malo izposodila... besedno zvezo, ki sicer je že pozno, pa verjetno ne bom, oziroma je težko reči, da je danes nov dan, vsekakor je pa jutri nov dan, prilika za star boj verjetno, za pravico nekako do dostojnega življenja, ne samo nas, ampak vseh živih biti in narave. In prepričana sem, da se znotraj tega boja še kdaj srečamo, in mogoče reflektiramo nove zmage, če tudi drobne in mehne. Hvala.